Grič je majhna gozna uspetina nad vasjo, večje vrto v občini Dobje. Zdaj, po mladi na Griču, vse cveti in žvrgoli. Člani vokalne skupine Grič pa živijo, zaživijo svoje pomladno obdobje, ko jim petje lajša srčne ali drugšne druge težave. In pomlad, sprva le sem po njej, povela tudi skozi naslednje pesmi. Predajmo se ji skupaj z vokalno skupino Grič in pa njihovo vodjo Matejo Rajh Jagr.